hvaležno pozdravljeni. Veste, kaj pravijo, da ni na ključi, da vse na ključ je. Kar pomeni, da ste se tudi tale trenutek znašli točno tam, kjer se morate. In danes bomo govorili o reikiju, tudi eni izmed tehnik, ki jo izvaja gospa Anda Rakoša, ki je tudi danes v naši družbi. Sicer pa si lahko kakšen zanimiv pogovor pogledate tudi na našem YouTube kanalu, ki ima že več kot 2 milijona ogledov in verjamem, da boste tudi tam našli kaj zanimivega zase. Sicer pa na spletni strani klepetobkavi.si tudi brezplačne meditacije in vsak dan sveže novice, tašne ali drugačne. Reiki je ena izmed stvari, ki moram reči, da je to metoda oziroma način, sistem, kakorkoli bi ga že označili, za katerega sem prvič slišala in takrat sem bila v, mislim, da prvem letniku srednje šole in mi je bilo zanimivo, ampak ni na ključi ali pa tudi, da se nikoli pravzaprav nisem srečala z reikijem zelo podrobno, pa vendarle me zanima sploh zaradi tega, ker vem, da ta izjemna veščina prihaja iz Japonske, ki me pa tudi že nekaj časa kliče, da jo tudi obiščem in mogoče v zelo kratkem to tudi storim. Lepo pozdravljeni in dobrodošli, gospa Anda Rakoša. Z vami smo že kar nekaj govorili o tem, kakšno bioterapijo vi izvajate, v Mariboru imate svoje področje izvajanja, ampak vključujete mnogokrat tudi reiki. Zato imate danes to poslanstvo, da nam ga malce približate, reiki mislim, in moram reči, da se zelo veselim, kajti reiki ne poznam dobro, čutim pa, da je mora biti ena fajna stvar. Ja, zelo zanimivo je, ne? Ko sem klopila v bioterapijo, se mi zdi, da se je učinkovitost terapij še povečala. Ne? Reiki je japonsko ime za univerzalno energijo. Ne? In isto kot recimo bioterapija, ne? Odpravljati negativne učinke, ne, tudi reiki, ne, deluje na telo kot pozitivna energija, pa potem, ki odpravlja te negativne stvari iz telesa. Ne. Obudil ga je japonski, mislim, da je bil zdravnik, doktor Usui, in sicer tam nekje okoli leta 1900. Najprej se je začel širiti po Japonski, potem pa po celem svetu. Ne? Reiki je v bistvu pozitivna energija, ne? In če si ti, uporablja ga lahko vsak, ne? Ki je pač pripravljen se odpreti tej pozitivni energiji. Ne? Deluje isto kot recimo bioterapija na vsa štiri telesa, ne, s tem, da odpravlja vzroke, ne, ne zdravi samo posledico, ne, recimo bolečino ali pa ne, bolezen, ne, ampak gre v vzroke, ne, ki se pa začnejo že tam v mentalnem, čustveni sferi. Ne. Kaj ste pa vi prvič slišali in izvedeli za reiki? Za reiki sem slišala že kar nekaj let nazaj, no, ampak zdaj se ukvarjam z 4-5 let, ne, no, malo manj mogoče. Opravila sem pač to izobraževanje in potem pa sem postopoma uvajala tudi reiki v te bioterapije, ne, tako da v bistvu kombiniram. Reiki in bioterapijo se mi zdi, da so zelo dobri rezultati. Ne mislim, ampak so zelo dobri rezultati. Ne. Zelo učinkovito je. Ne. Pravite, da je reiki beseda za univerzalno energijo. Poznamo tudi druge besede, kot so mana, prana, či in tako naprej. V čem se pa razlikuje recimo od bioenergije, ker se pri bioenergiji pravzaprav gre tudi za dovajanje univerzalne energije? Ja, pri reiki jo isto dovajaš, ne, univerzalno energijo in isto deluje kot recimo bioenergija, ne, kot sem rekla, spodriva to
negativno energijo iz telesa, ne, čisti te naše čustvene probleme, blokade, potem strupe iz telesa, ne, odpravlja. Ampak, a bi lahko res rekli, da gre zmeri za polarnost, pozitivna ali pa negativna energija? V tem smislu, jaz mislim, da univerzalna energija ni pozitivna energija, je samo izven polarnosti kot take in lahko dejansko deluje dobro na telo. Ker če, smo, če pogledamo, ne, če smo v tem krogu polarnosti pozitivna ali pa negativna energija, tukaj, ker bomo pozitivne ustvarjali, bomo tudi negativne ustvarjali dejansko. Ne? Ja, vedno mora biti ravnovesje. Ne? Ja, ampak če imamo univerzalno energijo, se pravi izven kroga polarnosti, je pa to potem nekaj drugega. Ja, ta univerzalna oziroma ne, pozitivna energija potem spodriva to negativno, ne, iz telesa in čisti telo. Ne. In ko smo prečiščeni, ne, ker gledajte, telo je, ko se v telesi, ko prideš na zemljo, ne, je obdano s temo. Ne, in ko ti stopiš na... Kaj je obdano s temo? S temo. Kdo? Telo? Telo, ne, na začetku. Ne, in potem, ko ti stopiš na duhovno pot, se začne čistiti. Ne? In ampak kako se vedno... to misli, telo je obdano s temo? Projstvo ali kako? Ja, ko se utelesi, ne? Recim, okay. Ne? In potem se začne čistiti. In ko si potem prideš do svetlobe, čiste svetlobe, potem enostavno nimaš več tu poslanstva, mm-hmm. ne? Postaneš nebo zet mojster. Ne? Mm-hmm. Ampak to ni v teoriji reikija? Ne, na splošno ne, govorim. Ne. Ampak pri reikiju vsi nekako, ki se pač odločimo za to pot, ne, vsi nekako strmimo k očiščenju. Ne, da se vedno, ne, in z reikijem v bistvu ti očistiš te čustvene travme, energijske blokade. Ne, to je v tej, na mentalnem nivoju. Ne? Obenem pa tudi zdraviti recimo bolečino pa bolezen. Ne? Se pravi, prispeva potem, k... Ki je pač posledica, ne? Teh čustvenih, ne? In, blokad. Ne? Potem se pač pojavi, ne? Blokada na blokado, pa pride potem do bolezni. Ne? Katera stanja so tiste, ki so najpogostejša med Slovenci, pa vendarle, tako kot vse ostalo, ima svoj vzrok in svoj začetek na neki mentalni ali pa čustveni ravni? Ja, naj, kolik pri meni, no, ampak jaz mislim, da je tudi ostali, no, največ je teh psihičnih, ne, blokad. Ne. Ampak potem posledično pač pride potem do različnih bolezni. Ne. Ravno zaradi teh psihičnih blokad, ne, oziroma čustvenih. Ne. Kako se pa izražajo psihične blokade? Kot bolezni, različno. Ne. Recimo, kot, recimo bolečine v križu, hrbtenici. Ne. Tudi rak recimo je posledica, ne, teh globokih zamer. Ne. Različne bolezni, ne, recimo ledvica. Ledvica pomenijo strah. Ne. Če imaš probleme z ledvicami, ne, ali pa jetra, ne, jetra so jeza, ne, tudi zamera. Ne. Tako da je zelo pomembno, da se, vsi smo obdani z nekimi stresi, ne, in da se potem sproti prečiščuješ, ne, ker če se ne čistiš, ne, potem se te nalagajo, ne, ti problemi, ne, en na drugo in pol pride do blokade in posledično pa potem pride pač do bolezni. Ne. In zelo pomembno je, da se sproti. Ne. Recimo doživiš kak stres, pa je zelo fajn, ne, da se potem prečistiš, ne, energetsko. Ne. Za koga je reiki primeren oziroma kako to izbirate, pri komu izvajate tudi reiki? Reiki je za vse primeren, ne, ker v bistvu vsi... telo vsebuje univerzalno energijo, vsi jo nosimo, ne? Samo koliko si pač ti pripravljen se odpreti, ne?
tej univerzalni energiji. Ne? In recimo z rekijem se potem tudi postopoma prečiščuješ. Ne? In več ga uporabljaš, bolj si pretočen, manj problemov ne, se te potem dotakne. Ne? In enostavno boljše živiš, ne? Bolj kvalitetno. Ne? Temu pa pravzaprav vsi stremimo. Temu pa vsi, ja. Na naših delavnicah, pravzaprav povsod, zelo veliko poudarjam to, kako pomembno je odpustiti in biti hvaležen. Kaj bi vi, glede na svoje izkušnje na področju bioterapije in izvajanja reiki, rekli, je ta hvaležnost in pa odpuščanje res tako zelo pomembna v našem življenju? Je, ja, samo je zelo, zelo težko je to, ne. Ampak recimo z reikijem in bioterapijo se ravno prečiščuješ in lažje potem tudi odpuščaš. Ne? Neke stvari ti mogoče privrejo na plano, ne? Ampak ti potem problem moraš ga sprejeti, predelati, ne? In ga potem dati na stran. Ne? Ne ga porivati v podzavest. Ne? In recimo reiki je tudi ena izmed tehnik, ki ti pomaga, da lažje te stvari sprejmeš in bolj predelaš. Ne? Ker najslabše je, da pač porivamo v podzavest ne? In potem se pač potem pride ravno do teh blokad. Ne? Energetskih in čustvenih. Kako pa zgleda reiki recimo v kakšnem smislu, ne vem, človek, nad katerim se izvaja neka oblika terapije, ve, kdaj se izvajajo bioenergetske tehnike, kdaj se izvaja reiki? Pri reiki, recimo pri bioterapiji imaš določene prijeme, ne, in tudi pri reikiju, ne. Ampak jaz nekako to po svoji intuiciji ne, nekako uskladim in vklopim. Ne. Mislim, to, kar vedno moramo nekako poslušati srcu, ne, to, kar mi pač v srce govori, ne, pol pa nekako to uporabim. Ne. Pa recimo reiki je zelo zanimiv tudi za samozdravljanje, ne, ker lahko si sam pomagaš. Ne. Ravno recimo pri kakih stresih, ali kaj, si potem recimo na reiki narediš in si potem dosti bolj sproščen. Ne? Res pa je, če recimo, če pa imaš kakšne večje probleme, je dobro, da ti kdo drug naredi. Ne? Ampak recimo tak za sproti je pa zelo zanimiv. Ne? Jaz ga recimo vsaki dan ne, uporabljam. Ne? A pa recimo, ne, če sem v avto ali na kakej dolgi poti, kot sopotnik, ne, kot šofer ni dobro, da ga uporabljaš, pa te začne kaj hrbtenica ali kaj, ne, pa si naredim reiki, pa si takoj boljše, ne. Mislim, prav začutiš, nekaj čutiš ga pa kot ali toploto, ali kakšno rahlo zbadanje, hlad, različno, ne, ker pač vsak je drugačen, ne. Tako da recimo ne, pa si položim roke gor, ne, recimo na ramena, ne, tu je en tak prijem, ne, za hrbtenico, pa kar pročutim, ne, kak steče. Ne. Pa več ga uporabljaš, bolj si odprt, ne, in boljše je za tebe. Ne. Tudi pri vaši družini uporabljate te metode, če ja, kdaj, si, kako kaj? Si. Ja, ja. Mi se v glavnem zdaj vsi zdravimo z bioenergijo, pa ne, z reikijem, ne, pač kombiniram. Ne. Po moje tega glih ne bi smela reči zdravimo, ampak se terapirate. Se terapiram. Da ste imeli težav kakih. Ja. No, ampak recimo, ne, čim pride do kakšnega problema, ne, potem takoj se to napravi in si, recimo, če pride do kakšnega večjega problema, sigurno je priporočljivo, da greš do zdravnika, da pogleda, da se postavi diagnoza, ne. Ampak to je pač kot dodatek, ne, oziroma pomoč tej klasični medicini. Ne. To, mislim, včasih prevečka vzamemo tableto, ne, prehitro, ne, ker ni potrebno. Ne.
ko se da ravno za temi stvarmi marsikaj narediti. Ne. In tudi recimo reiki se tudi izvaja nadaljavo tudi. Ne. Tudi recimo, če komu kaj ne zablokira, ne, pokliče pa naredim. Ne. Ampak v glavnem ga recimo za te moje klijente, ne, ga kombiniram z bioterapijo. Ne. Se mi zdi tako zelo učinkovito. Reiki je zelo tak nežna energija, ne, tak neagresivno, ne, deluje. Ne. Mislim, pri reikiju je 4 stopnje so, ne. Na prvi stopnji, če delaš, če se odločiš pa že za reiki, da ga boš se naučil, ne. Pri prvi stopnji se dela na fizičnem nivu, a ja to še moram povedati, da se, če hočeš reiki izvajati, moraš biti iniciran oziroma uveden, ne. Uporabljajo se pa simboli, ne. In recimo ta reiki mojster te potem uvede oziroma inicira, ne. In potem si zavedno si povezan z izvorom te energije, ne. Ampak ti se v bistvu moreš z tem simbolom povezati in potem energija steče, ne. No in 4 stopnje so, ne, pri reiki. Na prvi stopnji se uporablja en simbol, to je ta simbol moči, ki deluje na fizično oziroma eterično telo, ne, ki eterično je nevidno. Ne. Potem na drugi stopnji se uporabljata dva simbola. Ne. To je simbol mentalno-fizične sfere in pa simbol za nadaljavo. Ne. No, tretja oziroma četrti stopnji se pa tudi dva simbola uporabljata. Ne. Simbol za odpiranje tega tretjega očesa, ne, potem, ki pač posledično deluje tudi na vse ostale simbole in pa ta simbol za iniciacijo, ne, da se pa sam za to uporablja. Ne. Ampak ko se odločiš recimo za reiki, potem greš postopoma, na postopnjah, ne, ker se potem počasi odpiraš, ne, ker za stopno se pa potem intenziteta pač raste, ne, tiste, kar recimo na drugi stopnji, ko imaš dole mentalno, čustveno, mentalno čiščenje, ne, tam kar rabiš nekaj časa, da se prečistiš, ne. Za pač koliko imaš v pozavesti, ne, pridejo neke stvari na plan, ne, potem pa, mislim, ko začutiš, pa se potem odločiš za naprej, ne, za tretjo oziroma četrto stopnjo, ne. So pa, obstaja pa še druge oblike reiki, ne, ki se pač razlikujejo med sabo, to so kaj kundalini, recimo, ali pa imara, šambala, ne, pa angelski reiki, ne, ampak je pa osnova, ne, tega, oziroma ta usui reiki je osnova, ne, in to so pa v bistvu potem nadgradnja, ne, ti ostali reiki. Ne. Zanimivo. Zanimivo, je zelo tak, meni je tako zelo, zelo pri srcu, je, no, ta reiki. In krasno, da ga izvajate tudi skupaj za, ja, človeka, za a ne? Ja, kar strmim pač k temu, da je človeku bolje, ne? Da. Odlično. Ja. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste nam jih posredovali. Še veliko uspeha vi delujete v Mariboru, a vendar ljudje k vam prihajajo iz cele Slovenije. Želim vam veliko uspeha še naprej, takšnega in drugačnega, osebnega, kot seveda tudi pri tistih ljudi, ki nudite svojo pomoč. Najlepša hvala. Še kakšna informacija, torej na www.klepetobkavi.si. In ja, kako si pa vi izražate ljubezen? Kajti ljubezen je tisto ultimativno zdravilo, poleg Hipokratovega, ne, ki pravi, da je tudi hrana naše najboljše zdravilo in naj bo naše zdravilo, torej tudi hrana. In hrana je tudi ljubezen.
A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.